Lepo pozdravljeni in dobrodošli v naši informativni oddaji. Očistimo Slovenijo in svet. Pod tem naslovom je potekala velika čistilna akcija minulo soboto po celi Sloveniji. Razen 4 so v njej sodelovale vse slovenske občine, prijavljenih prostovoljcev je bilo okrog 130 000. Organizatorji Društvo Ekologi brez meja pa ocenjujejo, da je bilo neprijavljenih še enkrat toliko. Živahno je bilo tudi v občini Litija in Litiji sami, kjer so celotno akcijo vodili na zbirni točki pred gasilskim domom. Po do sedaj zbranih podatkih imamo približno 400 prostovoljcev, vendar pričakujemo končno številko, da bo precej večja. Klice še čakamo iz določenih krajevnih skupnosti. V samem mestu Litija pa je na terenu po grobih ocenah od 100 do 150 ljudi, ki so bili napoteni na različne lokacije. No, včeraj je del akcije že potekal, šole so pridno čistile. Ste si ogledali, kako je bilo narejeno? Tako je, včeraj sem skušal najti šolarje pri lekarni oziroma na območju Valvazorjevega trga, vendar so bili tako pridni, da so vse že zaključili, preden sem jaz prišel. In moram jih pohvaliti, izredno lepo so počistili. Prav tako so čistili šolarji na osnovni šoli Gradec in tudi vrtec Litija se je priključil in tudi vse lokalne šole v posameznih krajevnih skupnostih. V večji meri teče vse gladko, tiste manjše težave, ki pa so se pojavili, smo jih pa sproti uredili in razrešili, tako da bodo vsi vedeli, kam morajo iti in kje se dobijo. Ja, vse poteka po načrtih, tako kot smo si zamislili, zastavili. Zjutraj so se udeleženci zbrali pri gasilnem domu, razdelili smo jim vrečke, rokavice, navodila in pa jih usmerili na določen rajon na samočiščenje. Kako je urejeno z odvozom potem zbranih smeti? Z odvozom je urejeno tako, da bo komunalno podjetje Litija po upravljeni akciji, nekaj že danes, nekaj v ponedeljek, bodo vse odpeljali ločeno zbrane odpadke na za to odrejeno mesto, to je na pretovorno skladišče v Širjavo in potem naprej. Akcija je vsekakor potrebna, ker se med letom nabere toliko odpadkov, toliko smeti, da je potrebno akcijo izvesti vsako leto, kljub temu, da se govori, da akcija strani Društva ekologov ne bo več organizirana, jo bomo vsekakor organizirali sami, ker je res potrebna. Smeti je vse posod veliko, posebej ob nabrežju reke Save, po parkih naših prelepih v Litiji, predvsem na Ježi, na Ježi je katastrofa, potem pa sprehajalne poti in pa te kotički, tako malo skriti kotički, kjer se zbira mladina in pa kakšne rizične skupine. Sveda veliko delavcev občinske uprave, ki so tudi stanujejo na drugih območjih občine, čisti vsak v svojem kraju, ampak kljub vsemu se je nas zbralo kar 10, in čistimo tukaj v Litiji. Zagotovo je to ena dobra gesta, smo pa vsak dan odgovorni za to, da bomo imeli čisto okolje. Ampak stanje se popravlja, smeti ni toliko, kot je bilo včasih. Zagotovo se stanje popravlja, smeti je manj, Tudi tukaj ob reki Savi moram reči, da je smeti manj. Zelo dobro je, da je nizek vodostaj, da se lahko tudi čim bolj tudi smeti, poberejo do same reke. Kako sicer ocenjujete organizacijo? Dobro, v Litiji ocenjujemo, da sodeluje okrog 70 prostovoljcev v samem mestu. Drugače, na nivoju cele občine pa mislim, da je ocena kar približno okoli 1000. Po trenutnih podatkih so prostovoljci v občini Litija pobrali in zbrali okrog 80 ton odpadkov. Kljub temu, da občina Šmartno pri Litiji v akciji ni sodelovala, pa so tisti, ki jim ni mar, v kakšnem okolju živijo, zbrali za celih 12 ton odpadkov. Tako je celotna akcija v popolnosti uspela, pri tem pa je prav, da se pohvali prav vse, ki so v njej sodelovali, kakor tudi javno podjetje Komunalno stanovanjsko podjetje Litija, ki je skrbelo za hiter in učinkovit odvoz odpadkov. Društvo upokojencev Litija je imelo včeraj redni letni občni zbor. Društvo je eno od najuspešnejših v občini in ima poleg številnega članstva tudi veliko dejavnosti in sekcij. Odlično sodeluje z ostalimi društvi doma in širše, ter tako skrbi, da njihovim članom nikoli ni dolgčas. Na občnem zboru so včeraj pregledali rezultate dosežene v lanskem letu in sprejeli delovni načrt za letošnje leto. Ena od bolj pomembnih točk pa je bila izvolitev novega vodstva društva. Penzion ima nekaj svojega. Jaz sem v penzionu zdaj že 16 let, 12 let sem pa predsednik Društva upokojencev, član sem pa tako rekoč 16 let, odkar sem v pokoju. Mislim, da bi rad bil tudi še mal penzionist.
in danes predajate novemu predsedniku, v kakšnem stanju je društvo. Mislim, da naše društvo ima urejene vse akte, ima urejeno tudi finančno poslovanje, tako da društvo je dobro, nismo pretirano bogati, ampak za svoje delovanje poskrbimo in skrbeli bomo tudi v bodoče, da bo to delovalo. Kaj je bilo tisto, na kar ste najbolj ponosni, ki ste uredili v času vašega predsedovanja, kateri dosežek morda je to? Prva stvar, ki sem ponosen, da imamo svoje prostore, da smo upisani v zemljiško knjigo, da so prostori last Društva upokojencev Litija. Druga pa, da smo jih lepo sodobno uredili, prerodili, nekaj imamo še za storiti, to pa bojo novi naredili, ampak mislim, ponosen sem na te prostore, so eni najlepši v Litiji. Zdaj boste imeli malo več časa, kaj boste počeli, Janez? Veste kaj, ni problema tem, jaz sem član še raznih društev, pa tudi pri upokojencih, puštal sem samo predsedniško funkcijo, tako rekoč vajete bom dal gospodu Jovanoviču, bom pa še zmeraj član društva in tudi na razpolago in če mi bo kaj rabili. Ja, občutki so mešani, predvsem je treba vedeti, da je to odgovorno delo, katerega se zavedam, ampak ga bom z veseljem upravljal. Je pa to v bistvu največje društvo v Litiji. Tako je, društvo šteje 1100 članov, to je kot eno malo večje podjetje in verjamem, da ga lahko z skupnimi močmi mojih sodelavcev dobro nadaljujemo in speljemo. Danes se poslavlja Janez Kres, po vaše, kako je on vodil društvo? On je bil eden najboljših predsednikov, kot sem do zdaj spremljal naše društvo. Moram priznati, da sem se od njega veliko naučil, dal mi je novih idej, novih pobud in prav zato sem vesel, da lahko z njim sodelujem in mi bo še stal ob strani, ko bo potrebno njegovo mnenje. Načrtujete kakšne spremembe delovanja društva? Ja, želimo si neke novosti, ki so do zdaj bile nekje predvidene, to se pravi več informacij preko interneta, delovanja v športni sekciji, kulturi, da se to še dodaja. Rad bi pa pri športu povedal to, da si želim veliko več množičnosti naših članov, ker jih pogrešam na sami aktivnosti društva. V torek je bila v Litijski knjižnici predstavitev knjige Ženske, avtorice Milene Miklavčič. Do sedaj je izdala že več knjig, tudi za otroke, sicer počne še mnogo stvari. V službi je bila sicer v banki, vendar pa je ves svoj prosti čas posvetila novinarstvu in pisanju. To dvoje je njena strast tudi danes. V knjigi Ženske pa je objavila več različnih ženskih usod. Zakaj ženske? Zakaj knjiga Ženske? Zakaj ne, na primer, moški? Zaradi tega, ker je v ženskah veliko več snovi za pisanje. Pravijo, da je o moških, ker so bolj matematični tipi, veliko manj žmohtnosti. V ženskah pa je tega ogromno in lahko rečem, da je knjiga, ki sem jo napisala, pravzaprav majhen del tega, kar bi lahko napisala. Je pa ta knjiga pravzaprav bila cela raziskava, upravili ste ogromno tudi študijskega dela ob tem, ko ste zbirali te podatke. Je tako nastajala? Ja, knjiga je nastajala kar nekaj časa, različne zgodbe so me pritegnile in posamezni ocvirki, ki so se pri tem nabrali, sem jih združila lahko tudi v eni zgodbi ali več skupaj in v tej knjigi je pravzaprav veliko raznolikih zgodb, od najstniških do zgodb starejših žensk, kajti nisem sledila temu, kar so mi nekateri svetovali, da bi pisala zgodbe samo o določeni populaciji žensk, ker to se bi mi zdelo enolično, kot da bi dan za dnem jedel krvavico pa zelje, mora biti tako kot jedilniki, so tudi ženske raznolike. Pa lahko morda kdaj v prihodnje pričakujemo tudi kakšno knjigo vendarle o moških? Ja, seveda, ko se bo nabralo dovolj takih sočnih zgodb, ampak to bodo zgodbe, kako naj temu rečem, predvsem o tem, koliko vrhov, koliko Triglavov so osvojili in kako so bili oni najboljši in najlepši, samo dvomim, če bodo ženske, če bom sledila njihovim zgodbam, zadovoljne s tem, kar bodo prebirale.
Ura pravljic, ki jih pripravlja knjižnica Litija za najmlajše, je bila tokrat nekoliko drugačna kot običajno. Odvijala se je včeraj v krajevni knjižnici Šmartno, dogodek pa je bil zasnovan kot razstava, predstava in seveda tudi branje. Otroci so se spoznali s knjigo Glinčki, avtorice Tine Koščak, ki je o njeni vsebini povedala. Glinčki, naslov je zato tako, ker gre za majhne škrate, ki se skrivajo in ki ustvarjajo iz glino. In pravljica je napisana v bistvu ravno s tem namenom, da se spodbuja kreativnost mladih preko ustvarjanja in tudi pač preko ustvarjanja z glino. No, prebrali smo, da je knjiga namenjena tudi dislektikom. Kako ste to dosegli, pravzaprav na kakšen način? V bistvu smo pisavo in pa velikost črk in pa skratka samo oblikovanje prilagodili tako pač, da je knjiga primerna za otroke, ki jim črke bežijo v različne smeri. Ilustracije so nastale potem, ko mi je Tina predstavila zgodbo. Zgodba se mi je zdela luštna, zanimiva, malce nagajiva, ravno zaradi teh škratkov, ki so mi odprli neke mogoče vrata v svet domišljije. Lahko sem se malo poigrala z materiali, lahko sem se poigrala z podobami škratkov. Seveda je bil pa to spet nek izziv, ker je nastalo že 1000 in 1000 škratkov različnih palčkov. Tako da sem potem na podlagi zgodbe sem si jo prebrala, malo sem si v glavi predstavljala, kako bi lahko izgledala in nastale so ilustracije, se mi zdi kar fajn. Ilustriranje za otroke je zahtevno delo, se mi zdi tudi odgovorno, ker otroci vse zelo intenzivno sprejemajo. Oni ogromno razumejo, ogromno si jih zraven še predstavljajo in zato se mi zdi, da je fajn, da jim nakažemo neke poti v domišljijski svet. Spet pa jim moramo pustiti odprt prostor, da oni še zraven razmišljajo in si kreirajo svoje podobe in slikce in bitja in tako. Ena od bolj pomembnih obšolskih dejavnosti osnovne šole Šmartno pri Litiji je nedvomno prepevanje mladih v pevskem zboru. Šmartska šola je imela vedno dobre zbore, za kar so zagotovo najbolj zaslužni glasbeni pedagogi, ki so tukaj delovali in delujejo tudi danes. Nekaj več o tem je povedal ravnatelj Albert Pavli. Petje je v Šmartnem zelo priljubljeno tudi v šoli pri mladih. Trenutno že nekaj let na šoli delujejo 3 zbori, 2 otroška zbora in 1 mladinski pevski zbor. V njih prepeva od 130 do 150 pevcev. No, sedaj pa pripravljate koncert? V četrtek imamo popoldan v šolski avli imamo koncert, na katerem bosta nastopila 2 šolska zbora, se pravi otroški pevski zbor in mladinski pevski zbor. V goste pa smo povabili tudi mladinski pevski zbor iz osnovne šole Gradec, v katerem tudi prepeva skoraj 50 pevcev. Je kaj tematsko obarvan ta koncert? Je pomladni koncert to morda? Koncert je pomladni že zaradi tega, ker dejansko je že pomlad, sicer pa nekaj preveč tematsko obarvan. Litija je v soboto zelo slabo začela pomembno tekmo v boju za obstanek, saj so gostje po 4 minutah že vodili 12-3. Potem, ko se je prva četrtina končala s prednostjo gostov 23-17, se je na začetku druge njihovo vodstvo povečalo že na 11 točk. Litijani so se nato le prebudili in zaostanek najprej prepolovili, potem pa z zaporednima trojkama Luke Goleža in Roka Gominška ter zabijanjem Luke Hrena prvič povedli v 19. minuti 33-32 ter dobili prvi polčas za 2 točki. Tretja četrtina je ponovno pripadla gostom, predvsem po zaslugi Ovnika, ki je ob neverjetno pasivni litijski obrambi v dobri minuti dosegel 3 trojke, za vodstvo Hrastnika 48-43. In Hrastničani so po 3 četrtinah vodili 58-54. Na začetku zadnje četrtine se je pri Litijanih končno razigral Klemen Panič, ki je dosegel 6 točk zapored. V 38. minuti je pri rezultatu 67-67 Ovnik zadel še svojo 5. trojko, minuto pred koncem pa je pri vodstvu Hrastnika 71-67 izgledalo, da je za domače vse že izgubljeno. Nato pa je Klemen Panič ponovno pokazal, da je lahko mož odločitve
in zadel zlato trojko ter Litijo vrnil v igro. V šokantni končnici so gostje vodili 73-72 in imeli žogo, ki pa jo je 16 sekund pred koncem nespretno izgubil Percel. Končni rezultat je bil 74-73 za litijske košarkarje. Vse tri ekipe kegljaškega kluba Litija so prepričljivo premagale nasprotnike v zadnjem krogu državnega prvenstva sezone 2011-2012. Prva ekipa je odpravila ekipo Interokno z rezultatom 7-1. Odlično so kegljali Klemen Mahkovic 640, David Celovski 637 in Marjan Jerič s 604 podrtimi kegli. Na lestvici prve A lige so zasedli 5. mesto. Druga ekipa je ravno tako doma premagala ekipo Pivovarne Laško s 6-2. Točke so dosegli Matjaž Mahkovic 598, Robi Pirš 593, Klemen Ivančič 564, Mitja Šekš 577, Damjan Ponepšek 555 in Tone Kralj 536 podrtih kegljev. Tudi druga ekipa je v drugi ligi Vzhod zasedla 5. mesto. Ženska ekipa pa je prepričljivo osvojila prvo mesto v drugi ligi Zahod. V zadnjem krogu je v gosteh gladko premagala ekipo Trebnja z rezultatom 7-1. Največ kegljev je podrla Valerija Kokal in sicer 575. Ostale so igrale takole: Maruša Kokal 518, Branka Planinšek 501, Veronika Ivančič 487, Milena Pušenjak 467 in Sanda Kokal ter Beti Prašnikar skupaj 457 podrtih kegljev. Vsem iskrene čestitke za uspeh, posebno pa ženski ekipi za napredovanje v prvo B ligo. Drugi april je Mednarodni dan knjig za otroke, ki ga je Mednarodna zveza za mladinsko književnost proglasila leta 1967. Praznujemo ga na rojstni dan pravljičarja Hansa Christiana Andersena, ki je napisal okoli 160 pravljic, ki so prevedene v več kot 100 jezikov. Ob tem dnevu bodo v knjižnici Litija predstavili nagrado Zlata hruška. Poleg tega tudi vabijo otroke iz vrtcev in vzgojiteljice, da se v prihodnjem tednu oglasijo na bibliopedagoških urah. Za torek 3. in četrtek 5. aprila so se že najavili otroci iz vrtca in šole. Izvedeli bodo, kaj pomeni zlata hruška, si ogledali slikanice z znakom Zlata hruška, prisluhnili spomladanski pravljici ter si ogledali razstavo Glinčki. Slikanico je napisala Tina Koščak v pomoč otrokom z disleksijo. Javni zavod za kulturo Litija vabi na otroško matinejo z naslovom Ojoj boli v izvedbi gledališča 3. Matineja bo v soboto 31. marca ob 10. uri v kulturnem centru Litija. Toliko iz dogodkov tedna. Lep spomladanski preostanek večera vam želim. Lahko noč.